Še enkrat najlepša hvala godbenikam in mažorenkam, sedaj pa vabim k mikrofonu predsednika konjeniškega kluba Komenda in častnega občana občine Komenda, gospoda Lojzeta Laha. Dragi obiskovalci, nasledovci, cenjeni gosti, lepo pozdravljen. Na 17 let mineva, ko je v Komendi odpiramo jesenski sejem. V kmetijstvo, gozdarstvo in gradbeništvo smo leta se vrtili še komunalno mehanizacijo, te vrtnarske in ogrevalne naprave. Med udeležence z današnjega odprtja še posebej pozdravljam državnega sekretarja ministrstva za kmetijstvo in okolje gospoda Branka Ravnika. Župana občine Komenda gospoda Tomaža Dolca in občinske svetnike. Predsednika Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije gospoda Cvetka Zupančiča. Direktorja Kmetijsko-gozdarske zbornice Ljubljana gospoda Jožeta Beneca. Namestnika direktorja Zavod za gozdove Andreja Krmavna. Predstavnike gospodarstva in kmetijstva ter turizma iz Slovenske Mitrovice. Načelnika upravljanja Mate Kamnik Mihaela Novaka. Direktorica direktorata za gozdarstvo Ani Zavoli Bogataj. Župane oziroma predstavnike sosednjih občin, predstavnike društva in vse razstavljavce ter druge predstavnike medijev. Letošnji jesenski sejem v Komendi smo, kot sem že navodoma povedal, poleg osnovnega kmetijstva, gozdarstva in gradbeništva vsebinsko precej razširili. Tako smo nastopanje v boku pomembnih tovrstnih sejmov še bolj poglobljeno podkrepili za jutrišnjo vrstitev med posamezne mednarodne sejemske prireditve. Zavedamo se, da smo Komendi sejmom močno prerasli začetne sejemske razstave, da smo postali prepoznavni med razstavljavci, obiskovalci doma onkraj slovenske meje. Sejemske osebine in tudi vizirnost nadgrajujemo. Zavoljstvom ugotavljam, da je sejem tokrat na 30.000 kvadratnih metrih okrog 500 razstavljavcev ima bogato in raznovrstno ponudbo. Došle smo osvetili skoraj 12.000 kvadratnih metrov razstavnih površin. Letos pa smo osvetili 4.000 kvadratnih metrov. Tako je z urejenimi površinami, urejenim prometom in postrežbo zabavnim programom sejem v Komendi postal prepoznavna tovrstna gospodarska dejavnost ne le v občini, marveč na Gorenjskem, v Sloveniji in zven nje. Spomladi v odprtju spomladanskega sejma sem rekel, da je sejem v Komendi primerljiv z nekdajnim mednarodnim gorenjskim sejmom, da pa me skrbijo tudi težave, v katerih smo se znašli, ne le Slovenija, ampak kar cela Evropa. Danes, pol leta, so te države še veliko večje, kriza hujša. Zato ponavljam in podaljam. Le z modrim ukrepanjem, skrbjo za kmeta in delavca, ki sta že nič kolikokrat potrdila in dokazala, da sta delovna in da znata delati. Se bomo izvlekli, žal se mi dozdeva, da tisti najbolj odgovorni v državi ne razmišljajo ravno tako in nočejo slišati to. Ampak recesija se veča, prodaja pada. Domača proizvodnja kmetijska mehanizacija ima vedno večje težave. Če ne bo dela, bodo domači proizvajalci dopuščali delavce. To pa ni voda na pravi mlin za reševanje. Prav spodbudne so ugodnejše obresti, boljše podpore in spodbude za proizvajalce. Včasih pomislim, da imamo res samo še kmetje zdravo kmečko pamet. In da se prvi poklicani za reševanje iz težav znajo samo bolje prepirati, kot skupaj iskati rešitve. Naše geslo, moto ostajata naprej,
sodelovanje z domačimi proizvajalci, razstavljavci in društvi, ostajamo tudi zvesti programskem izobraževanju, pa tudi na osnovni delitvi in posebnosti našega sejma. To so brezplačen ogled sejma in brezplačno parkiranje. Spoštovani, na koncu vas lepo vabim na ogled sejma in pestri dogajanj na njem. Razstavljavcem želim uspešne poslovne predstavitve, obiskovalcem in kupcem pa nakupe v dobre postrežbi in zabavne programe. Hvala. Iskrena hvala še enkrat, Lojze, tudi seveda za tale nagovor. Mislim, da si zasluži še en velik aplavz, toliko let, toliko truda in seveda razširjena ekipa letos kaže lepo podobo zunaj na razstavnem prostoru. Odprtje jesenskega sejma pa bodo sedaj pozdravili mladi člani in članice otroške folklorne skupine Aurikel. Skupina deluje že 5 let pod okriljem društva Narodnih noš na Komenskem. Vodja in mentor skupine pa je Marjan Rozman, ki skrbi tudi za glasbeno podlago. Mladi Aurikelčki bodo predstavili splet plesov Ljubca moja. Gospoda Staneta Štebeta, ki je bil na letošnjem občnem zboru Koreniškega kluba Komenda izvoljen v klubu za predsednika odbora za sejme. Gospod Šteben, izvolite. Spoštovani, lepo pozdravljeni. Že predsednik kluba, gospod Lojze Lah, je povedal, na katere značilnosti letošnje sejemske prireditve. Tokrat smo namenili še poseben poudarek energiji in toplotnim napravam ter ogrevanju na obnovljive vire. Temu smo podredili tudi izobraževalni strokovni program. Tako imamo na programu predstavitev in poudarke gozdarskega dela, dela z motorno žago, varnost in zdravje pri delu s poudarjeno maksimalno varnostjo in ne nazadnje s tem v zvezi tudi seznanjenje s predpisi in delom in inšpekcijske nadzora. Za ta program na sejmu smo se tokrat odločili tudi zato, ker je že nekaj časa vse več nesrečnih dogajanj pri delu v gozdu in z lesom. Ob tem naj še posebej poudarjam varno delo z motorno žaho, ki ga pripravlja Zavod za gozdove Slovenije. Na sajmu bodo tudi praktični prikazi cepilnikov slovenskih proizvajalcev in pa specializiranega gozdarskega traktorja. Obiskovalci pa se bodo lahko pomerili tudi v spretnosti in znanju pri metanju sekire v tarčo. V nedeljo pa imamo tudi gozdarsko tekmovanje v podirjanju droga na balon, odrezovanje kolutov s kombiniranim rezom naklonom v izvleki lesa in večino jeklenice ter pravilno zapiranje hloda. Skratka, s programom predstavitve sodobne tehnologije, orodje in raznovrstne mehanizacije opreme je sejem naravnan k izobraževanju in pravilnemu ravnanju pri delu z gozdom in z lesom. Seveda ob raznovrstni predstavitvi ne manjka tudi druge raznovrstne ponudbe, oziroma tako imenovane ponudbe za široko potrošnjo. Poseben poudarek smo namenili mladim. Tako bomo skupaj z Zvezo podeželske mladine izbrali inovativnega mladega kmeta, ki bo v soboto jutri ob 4. Po lanskem podpisu sporazuma o sodelovanju med sejmoma v Komendi in Sremski Mitrovici v Srbiji in
nedavnem obisku skupine kmetovalcev in podjetnikov iz Komende na letošnjem sejmu v Sremski Mitrovici je tokrat na obisku in ogledu sejma okrog 70 predstavnikov turizma in gospodarstva iz Srema, tudi z nekaterimi predstavitvami. Predstavnike in obiskovalce Sremske Mitrovice še pričakujemo, ker so se zadržali na cesti. V njihov program na našem sejmu pa smo vključili tudi nekatere predstavitve kmetij z živinorejsko in dopolnilno dejavnostjo, ki bomo pokazali gostom iz Sremske Mitrovice, kako se v Sloveniji da kmetovati. Skratka, s predstavitvami in prikazi okrog 500 razstavljavcev na urejenih razstavnih površinah z urejenim prometom smo med drugim tudi poskrbili za brezplačen provoz, ali za avtobusni provoz iz poslovne cone na sejem, z gostinsko in zabavno ponudbo in s posebno pozornostjo na ne preveč sljivo poseganje sejma v bivalno okolje v 3 dneh. Smo skušali narediti še korak naprej k bodočemu formalnemu mednarodno pojmovanja sejma v Komendi v tem delu Gorenjske in Slovenije ter izmedel. Z veseljem pa tudi ugotavljam, da so sejemski dnevi dvakrat na leto svoje vrstno in zanimivo praznično dogajanje v Komendi. Dovolite mi, da na koncu zaželim vsem razstavljavcem, oblikovalcem tokratne 3-dnevne sejemske prireditve in obiskovalcem v imenu organizatorja in v svojem imenu uspešne poslovne dneve in prijetno počutje v Komendi. Nasvidenje tudi v prihodnjih letih na naših sejmih. Hvala. Takole, ne se uvodoma pozdravil gospod Stanje Ščebe. Saj v Komendi je vedno spremljen in sodeluje tudi z organizatorji oziroma predstavniki Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije nas vedno obiščejo. Zato vabim pozdravo predsednika zbornice, gospoda Cvetka Zupančiča, da nas pozdravi, spregovori verjetno kakšno aktualno zadevico in pa da se bomo dobro počutili med povabljenimi gosti. Hvala lepa. Lepo želim pozdraviti vse obiskovalce, razstavljavce, člani Kmetijsko-gozdarske zbornice in pa vidim tudi kar nekaj naših sodelavcev iz kmetijskih zavodov, iz zbornice, ki so dejansko tisti, ki direktno delajo z našimi člani in kateri člani cenimo in pa z njimi sodelujemo. Želim pozdraviti v prvi vrsti seveda gospoda Alojza Laha, dosedanjega predsednika, če temu tako rečem, mogoče se nisem prav izrazil, organizacijskega odbora pri in pa dejansko očetu tega sejma, ki ga je nekako skupaj z klubom kasaškim Komende postavil in ta sejmen se je zelo prijel. Jaz moram reči eno izkušnjo, da sem lansko leto prišel na ta sejem in to je bilo prvi krat v življenju, sem prišel na sejme pa nisem plačal stopnine niti parkirnine. In to mi je dalo eno spodbudo in kamorkoli grem povem, poslušajte, zakaj pa tem Gorencem to uspeva brez tega. Pa, ker je v dosti krat, ko govorimo o obisku, je tudi tisti mali znesek, ki je na koncu nekako del tega, ki ga skalkuliramo, pa rečemo, ali bi šli, ali pa ne bi šli. Tako da je vsaka inovacija tudi na tem področju zelo pozdravljam. Seveda, ko sem pri pozdravih, želim pozdraviti župana občine Komenda, seveda predstavnika ministrstva, gospoda Ravnika, tudi gozdarje in pa seveda vse jaz, lahko da bom kakšnega spustil, vse smo se prej tudi osebno rokovali in jaz verjamem, da se toliko poznamo, da bo zdrav bila prav vsem. Seveda, samo par besed tudi o situaciji, smo v eni taki težki situaciji na področju kmetijstva, tudi samo zbornici to zelo občutim, se pravi, kaj nam pravijo? Pravijo nam, za manj denarja morate narediti to, kar ste prej ali pa več, ne? Kar je pa bistveno težko v teh časih, vendar, kot sem že večkrat rekel, kriza kakšna je, tako na gospodarskem področju kot kmetijskem, je nas pela k tej situaciji, da razmišljamo in nekako skupaj ugotovimo, da bo treba pač z novimi prijemi, z novimi idejami pač pelati tako, da bomo dostojno preživeli tako kmetje, kakor tudi ostali, se pravi delavci in tisti, ki dohodek dobivajo druge.
Seveda rezi na tem delu, ko govorimo o javnih službah, so prve poteze, naprej pa seveda sledi ostalo. Jaz pravim doskrat, ne bo lahko, težko bo, ampak vendar nikoli ni vsega konca, treba pelati stvari naprej in jaz verjamem, da prav tak sejem, kakor je tudi tole, nam daje pozitivno energijo, da pridemo, pogledamo te inovacije, ki so, da vidimo, do kje sežemo, kaj lahko še postorimo in jaz verjamem, da tudi z tem srečenim krognimi mizami in ostalo, kar posledično se prireje na takem sejmu, so tudi tiste kvalitete, ki nam dajo pač voljo in moč, da bomo še naprej delali v prid sebe in pa naše družbe. Hvala lepa. Na sejmu pa so tokrat tudi goste, ki so na lanskem sejmu podpisali pismo o sodelovanju. Pred dobrim mesecem so bili na njihovem drugem tovrstnem sejmu kmetovalci in predstavniki občine Komenda. Zato vabim predstavnika iz Sremske Mitrovice, gospoda Miloševiča, da se nam pridruži, ali pač, da se nam pridruži pri mikrofonu, pozdravi, tako kot jih vsako leto radi sprejmamo, ponavadi z njimi tudi vodba, skratka, vse še pride. Dragi prijatelji, govoril bom slovensko, ker sem i Komenčan in Mitrovčan. Naša želja je bila, da kopiramo Komendo, kot sem rekel, in organiziramo tudi sejem v Sremski Mitrovici oziroma vas, veliki Radenci. To nam je že dve leti uspelo, uz pomoč Komende. Zato želimo to nadaljevati in ta posreh, ki nam naj Komenda in ono pobudo, računamo, da bomo uspeli. To smo nekako uspeli se s Tomažom iz ekipo dogovoriti. Da ne bom preveč govoril, moji sovaščani iz Sremske Mitrovice so tle pri Domžalah, bojo čez kakih 15 minut tukaj in to tradicijo bomo nadaljevali. To, kot sem rekel, začeli smo s Tomažom, pa bi želel kot prijatelja v svojem imenu in imenu Sremske Mitrovice mu podariti eno darilo, pa ga prosim, če stopi do mene v cilju še boljšega sodelovanja, kot smo ga imeli. To je pogled iz mojega dvorišča proti Fruški gori. Fruški gori, ki je Markus Aurelije Prop 280. leta prinesel prvo trto in zasadil, odkud je šla trta po celi Evropi. Tomaž, za še boljše sodelovanje. Ja, hvala lepa. No, upam, da večina že pozna Mileta Miloševiča, našega občana, zgore, s katerimi res se mi zdi, sodelujemo tako, da lahko rečem, boljše se ne da. Ne vem, koliko bomo lahko izboljšali, ampak trudila se bova, da bo to sodelovanje med nami in tako s Sremsko Mitrovico in zdaj ponovem tudi z občino Rumo, kateri predstavniki so danes prvič v Komendi. Pa če dovolite, a lahko kar nadaljujem, gledajte, mene bi pa kasneje, čez par minut gor poklical sam, zdaj, če sem že pri besedi, mi dovolite, da kar nadaljujem, da ne bi se preveč sprehajal gor in dol, pa bi ta del mojega govora kar zdaj zaključil. Še enkrat en lep pozdrav, seveda prav vsem razstavljavcem, tle v Komendi, zelo sem ponosen, res sem ponosen. Prej, ko so mažorete plesale, pa godba igrala, sem jav, če bila to še komendska godba, bi jaz gotov počul od navdušenja in od zadovoljstva, no, čeprav čist nič manjše zadovoljstvo ni, se so z nami sami prijatelji sosednjega Mengša, no, in čakajo na še presenečanja, vidim tam na folklorno skupino iz Komende in mislim, da Komenda se predstavlja tle na tem sejmu tako, kot se spodobi in še boljše. In zato vsem nastopajočem, vsem tisti, ki ste hvaležni oziroma, ki smo vam lahko hvaležni, da ste ponovno priredili ta sejem, en lep aplavz in ena velika hvala. No, kot je Mile že prej povedal, dober glas seže v deveto vas. Tle je pa segu še malo dlje, še par vasi naprej, no in tako smo prišli v Srbijo. Pred leti, ne vem, kot ste brali, smo se nekako malo pobratili tudi z občino Trgovište, to je pa čisto na makedonski meji, no,
na kar smo začeli s Sremsko Mitrovico sodelovati, seveda potom Milata, no in zdaj sodelujemo že tudi z Rumo. Ruma je do Brec, ko pridemo, kmalo, ko pridemo čez državno mejo v Srbijo, najprej na desni Sremska Mitrovica, Ruma malo naprej in levo in se zdi, da so to tiste zadeve, ki bodo pomagale zgraditi ponovno most med tema dvema državama. Naj vam samo za primer malo povem, kakšne poslovne cone se gradijo dol oziroma imajo možnosti izgradnje po 200-300 hektarov. Mi imamo za primerjavo 100 hektarov veliko poslovno cono. Zelo, zelo ugodna cena pri nas je zdaj malo nad 100 evri po kvadratnem metru. Vsaj 10-krat manj, se pravi 10 evrov in manj vas pride stat. Kvadratni meter skupaj s komunalnim prispevkom. Če pripeljeta zanimivo panogo in zaposlite več ljudi, se vam kam komunalni prispevek dobesedno izniči. Se pravi, po 5 evrov lahko računa vsak podjetnik, ki bi se odločil Srbiji kredit. Pa ravno včeraj, ali pa prevčerajšnje se mi zdi, da smo slišali na televiziji, kako je naše podjetje Mura dobilo v Sloveniji. Čeprav je zaposlilo 3-krat več delavcev, kot pa v Srbiji, 2 milijona evrov pomoči v Srbiji, kar 6 milijonov evrov pomoči. In mislim, da bi Muri lahko sledil še kakšen podjetnik iz Komende oziroma naše okolice, no in zato pozdravljam vso delegacijo, ki je prišla k nam gledat, kako mi delamo, kaj je mogoče za njih zanimivo in upam, da bomo čez par let lahko v tem našem sodelovanju povedali tudi, kakšne sadove je to sodelovanje prineslo. Še enkrat bi se zahvalil prav vsem tistem, katerem imamo res reč hvala za ta sejem, vsem restavljavcev pa prvošem čim boljši posel na tem jesenskem sejmu. Hvala lepa, ker ste me poslušali. Hvala gospodu županu. V tem času pa bomo povabili pred mikrofon državnega sekretarja Ministrstva za kmetijstvo in okolje, gospoda Branka Ravnika, da nam spregovori nekaj besed. Vse eminentne goste pa po naslednji plesni točki kulturne skupine še enkrat povabimo na oder, da bodo tudi družno, tako kot vsako leto, s tiskom rok uradno odprli letošnji sejem. Spoštovane kmetice in kmetje, restavljavci, cenjeni vsi visoki gosti, ki ste tudi danes prišli na ta sejem, ki je letos spet širši, bogatejši in tudi za nas prinaša nekaj novosti. Ko pridemo pomendo na jesenski sejem, seveda bo kmalo prišla zima, kmalo bo novo leto in da je treba v tem jesenskem času do novega leta postoriti še marsikaj, tako na kmetijah, kot tudi na ministrstvu. Tiste stvari, ki jih imamo ta trenutek do konca leta še v načrtu za izvesti, so predvsem pomagati pri odpravi posledic letošnje suše s predčasnim izplačilom ukrepov kmetijske politike, nekje v obsegu 11 milijonov. Zaključili smo v tem času 11 razpisov iz programa razvoja podeželja. Do konca leta nameravamo objaviti še 10 razpisov, se pravi konec novembra, decembra. S temi razpisi, ki smo jih zaključili in so bili v letošnjem letu objavljeni, smo nekje dodelili nekaj manj kot 50 milijonov evrov. Izkušnje so, da je obseg vlog, zdaj ko se bliža konec programskega obdobja, kar precej večje, kot pa je razpolago sredstev. Kakorkoli tisti ključni razpisi do konca letošnjega leta bodo predvsem
namenjen mladim prevzemnikom, njihovim naložbam in pa dopolnilni dejavnosti na kmetijah povezani s predelavo živil živalskega izvora. Še kar nekaj drugih aktivnosti bo seveda v tem času. Trenutno se ukvarjamo s proračunom za naslednje leto. Nekaj na to temo je že bilo omenjeno, ampak tisto, kar bi rad pa zelo jasno povedal, proračun za naslednje leto na področju kmetijstva in okolja v celoti zagotavlja izpeljavo vseh zavez, ki jih ima ministrstvo na področju skupne kmetijske politike, kot tudi kohezijske politike, se pravi sredstva razvoja podeželja, neposredna plačila in tudi ključne projekte, ki jih financiramo iz nacionalnih sredstev. Pravzaprav bodo najbolj prizadeti s tem proračunom strokovne službe, s katerimi se bomo morali do konca leta temeljito pogovoriti, na kakšen način pravzaprav doseči tisto ob manj denarja, narediti enako ali celo več. Posebej nas v tem obdobju, še posebej pa začetku naslednjega leta in do sredine, bo zaposlovala reforma skupne kmetijske politike. Zelo pomembna vprašanja so na mizi, o tem se pogovarjamo zelo široko. Tisti, ki so zainteresirani, povabljeni tudi naslednji teden, 12. 13. v Zreče, kjer bo podeželski parlament in bo prilika za priložnost za pogovor o tem, kaj bomo v naslednjem 7-letnem obdobju si postavili kot država na področju kmetijstva prioritete in seveda to tudi financirali. Želim vam, vsem razstavljavcem in kmetom, oziroma tisti, ki ste kupci, dober posel na tem tradicionalnem sejmu te tri dni in pa seveda vsem, ki ste danes prišli, lep dan. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Pravnik. Sedaj pa seveda naprošamo, da se mu na odru pridružijo tudi župan občine Komenda, gospod Tomaž Drolec, pa predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice, gospod Cvetko Zupančič. Gostje iz Rimske Mitrovice, predsednik Koreniškega kluba Alojz Lah in predsednik odbora za sejme v Koreniškem klubu Komenda, gospod Stane Štebe, da bodo družno, tako kot vsako leto, s tiskom rok tudi uradno odprli tale letošnji sejem. Gospod Branko Ravnik pa nam bo seveda to tudi besedno sporočil. Spoštovani, s tem je letošnji sejem odprt.